Pozdravljeni v novi epizodi Lidlove Vitalnice. A ugadaš, kam gremo danes, če ti povem, da je gor jama, ki dela nevihte in da imajo gor coprnice svoje plese in sestanke? Menda se po noč vidijo kot drobne lučke. No, vsaj tako prav, Janez Vajkat Varvazor. Tako je, danes gremo na 1100 in še nekaj metrov visoko slivnico, pogledat gor, kako je s coprnicem, ker naše punce to zelo zanima. Da pa slučajno ne zamudiš nobene dogodivščine Lidlove Vitalnice več, pa se naroči na Lidlov YouTube kanal. Kaj je to? To je obris Cetniškega jezera, do kap sega, ko je polno vode. Ker Cetniško jezero je presihajoče in polet, ko ni veliko padavin, je v bistvu tukaj trava, kosijo. No, pol gremo pa popoldne, gremo pa šipat po Cetniškem jezeru. No, pripeljali smo se do Cetnice in pa tukaj je en manjši trik. Ne zavit za tablo Slivnica, ampak se pete naprej za Cerknico. Hodišče je mogoče malo slabo označeno, zato 200 metrov čez most zavijamo levo, močno v hrib, tabla je pa Brestova ulica. Pot na Slivnico se začne v spenjah takoj iz parkirišča, zares jo ne morete zgrešiti. Divja čarovnica! In kam gremo? Na? Slivnica! A kaj veš, kako je te čarovnice ime? Vunkola! Ne, Uršula, ali? Ja. Ta je ta glavna, pol jih je pa še več. Ti verjamš v čarovnice? Uršula je ta glavna. A rožica si obožila? Ne pobožila, hajde. Še vašo, vašo. A ti jo všeč? Ja. Evo, smiješ se. Kaj je Uršula? Uršula je glavna čarovnica, druge čarovnice pa so njene pomočnice. Od Uršule mož pa je glavni čarovnik. Tisti drugi čarovniki pa so njegovi pomočniki. Glej, Ula, glej. In vidva kočo. A jo vidiš? Ne. Celotna pot je zares zelo nezahtevna, mogoče začetni del je malo bolj strm, potem se pa zelo položno vzpenja. Dol piše, da je nekje uro pa pol, nam je vzeli slabi dve uri. Ne boš mi ujel čokladice. Kaj to piješ, Ulč? Velika vina. Zakaj pa so veliko vina? Za mišice. Dobar, imam kaj brkov. Za dve uri hoje smo nagrajeni s takimi dobrimi palačinkami in pa zares pred lepim razgledom na Cetniško jezero. Ko ste enkrat že v teh krajih, je pa skoraj nujno, da si tudi Cetniško jezero pogledate od blizu. Tako da, pojmo zdajle. Zdaj, živjo. Kdo si ti? Flora. Flora si? Ja. In koliko si stara? Koliko je te? Dve? Tri? Tam vmes, a ne? Ko je Cetniško jezero polno vode, meri 30 kvadratnih kilometrov in je največje jezero v Sloveniji.